Dobar dan vsem skupaj. Jaz in Luka sva ravno kar v pisarni, v Velikem otoku. Ne vem še kaj točno bova delala, jaz vem, da moram nekaj za šolo narediti, ti pa? Je, pa nekaj drugega. No, dobro. Jaz moram pa sam še hoditi v šolo, nič drugega. Kaj ne, imam prisotnost. Kaj je narobe s prisotnostjo? No, ma je nizka. Malo je, ne? Prej, ko sva prišla sem, pa sva šla po en žar. To bo naš nov žar za roštiljade tukaj v pisarni. Tako da mi smo pripravljeni na poletje. Zdaj bova zubeta testirala nov žar. Ja, sva kupila sestavine za testirati žar zdaj. To tudi na izmed sestavin. Ja, da vidimo, če je. Tako da se vidimo gor na žaru. Napeljujeva elektriko. Koliko poskusov bo to, misliš, da? Dva. Dva, okej. Okay. Ajde, gremo. Čekaj malo, to tu je. Kaj pa, če šipo razbijem? Ne, si ne. Ja, spodne razbijem, mislim. Te je bil na meni, čakaj. Gremo še enkrat. Sam vrvi dva. Si to delam? Ne vrtet, nič ne vrtet. Okej. Primi z... Pa. Poizkusam, ampak je ratelo, po 15-ih, tako da. Zdaj čas, da sprobamo žar. Wow! Pripravi žar, malo olja namažemo. Sicer prvič uporabljamo ta žar, ampak... Da se testiramo, no, kaj smo kupili zdaj za teh 15 evrov. Ja, mislim, da Luka ve, kaj dela, tako da ne bo nobenih težav. Vse to. Sponsored by Mercator. Evo, nekaj se dogaja. Ja. Nekje, nekje. Ja. Zdaj razmišljala, da bi avto prepeljala sem, pa kofan odprla, sosela noter, muziko poslušala, ja. Jedla čevape. Pa ovo neki cvrči, slišiš? Mm. Dobar začet. Rdeča ratava spodi. Dobra, dobar deal je bil. 15 evrov, to je to. Ena za poženela. Ja, zdaj čakava poženela, on bo naš gost. To v bistvu za njega teče ven. Yep. Bo nam bo všet večer, ja. Ja, jaz tudi. Večera je narejena. Čevapčiči sem. Zdaj greva pa še kruh malo noter, pa omakc. Pa servete. A ja, to nas pa. Na meni je bil delat spodje, da ne bi zasmradili tukaj noter, ampak je bil okno prd in zdaj smrdi tle dost bolj kurej. Logično, ne? Ja. Bye, bye. Zdaj ti nekupno. Kul ti je vrata, ne? Vedem. Evo da, zadelamo. Zelenjava smo že pozabili kupiti. Ampak te. Ampak te, da vidimo. Zgleda kar dobro. Ajde, prvi tis, prvi tis. Dobro. Zdaj leto se prijavimo na Masterchefa. Ja. Vedno še jedna strana. Pripeljali. Zdravo. Za njega smo gledali. Evo, zdaj nas Patrik. Patrik, ja. Patrik. Pelje domov. Tako da danes se bo nekako tako današnji dan zaključil. Ja, no. Bilo je fajn, dokaj je trajalo. Bilo je fajn, se je že dokler je trajalo. Čevapi so bili ful dobri, v bistvu. Meni se dopade ta nov žar. Ja, Patrik, dober nakup, hvala. Ajde, čau. Ej, od kdaj pa pajki letijo? Ne bi vedel. Ti veliš? Ne bi vedel, ne bi vedel. Ti pleti, neki z noga mi miga in pol. Samo ne vem. Wow. Si pa kar dost upa. Ja, ne. Se ve. Kaj se povem? Pregora ima novo delo. Matjaž Šenkenc. Malce je že zdaj, ok. Dobri. Evo, dobar dan, vlog. Danes smo prišli malo v Portorož pogledat, kakor lahko jeste tlele. Tako da je, no. Ful lepo, res. Res lepo, smo se prišli malo sprostiti od tega delovnega tedna. Ja. Ful nice. Okay. Zgleda, da niso sam na Krku, Račke v morju, ampak so tudi v Portorožu. Ja, čeprav to zgleda ful žalostno, ne? Ja, ful je žalostno. Poglej, še enkrat poglej. Ful žalostno.
Zdaj nam bo Grega pokazal njegovo advanced tehniko plonkanja. Imam formule, ja, imam formule za fiziko. Potem pač tale plonk spravimo tle noter. Tukaj. Rabimo seveda ta jacket in to. In potem ko pišeš, če se ne moreš spomniti, samo vzameš ven. Na hitro, ko ne gleda, neopazno pogledaš. Ko pogledaš in potem hitro, če slučajno prihaja nazaj, daš nazaj noter. Evo, in to je to.